Za nekatere se dopust začne že, ko zaklenejo vhodna vrata, za druge, ko prispejo na cilj. Kako poletna potovanja in premike napraviti čim bolj varne? Tudi o tem z doktorico Ondino Jordan Markočič, specialistko epidemiologije in vodjo enote za nalezljive bolezni območne enote NIJZ Ljubljana. Dober dan. Dober dan. Morda začniva kar pri potovanju z avtomobilom. Večina ljudi, verjamem, zna na pot z glavo. Prometnih zastojev smo se tudi že nekako navadili, pa vendar bi si dolge vožnje in pa predvsem čakanje v kolonah lahko s čim olajšali, pa na to niti ne pomislimo. Predvsem je treba planirati taka potovanja v času, kjer predvidevamo, da ni zastojev. To bi bilo prvo priporočilo, ker lahko gremo tudi v nočnem času na pot. Če pa že moramo po dnevi, je pa treba pač po svoji glavi pravzaprav ravnati. A ne? Tako da v bistvu je potrebno v takih primerih, ko je vroče in smo v avtu, pač planirati tudi, da imamo dovolj tekočine s sabo, da če se že moramo kje ustaviti, da zračimo oziroma zdaj so skoraj vsi avtomobili že opremljeni z klimatskimi napravami. Vedno moramo biti tudi pazljivi, da ni preveč temperaturne razlike od zunanje temperature do temperature v samem avtu, tako da v bistvu je treba pač ravnati po zdravi pameti. Ne vemo nikoli, kaj se nam bo zgodilo, naprej lahko bo teklo vse v redu in gladko, lahko pa, da bomo kje se zataknili v kakšnem daljšem zastoju. Kakšne so učinkovite metode proti potovalni slabosti, predvsem v avtomobilu, kaj je placebo in kaj dejansko učinkuje, poleg seveda vrečke, morda za bruhanje pri otrocih, kakšne so učinkovite metode preprečevanja? No, v osnovi, kot sem že rekla, mogoče je najbolj varna in najbolj taka po, da preprečimo tudi neke slabosti potovanje v nočnem času. To je prvo. Če gremo po dnevi na pot, velja pravilo, da se držimo pogleda navzven in naprej. To pomeni, da ne beremo, ne čitamo se, ne igrajo otroci in gledajo navzdol, ker v takem primeru je pač več možnosti za slabost. To pomeni, da se treba pač orientirati, da spremljamo zunanje dogodke oziroma da gledamo ven. In seveda za odrasle, da tisti, ki ima težave s tem, da sedi kot sovoznik, ker ima pač boljši pregled vnaprej in se lahko bolj osredotoči na horizont. Omenili ste že klimo, včasih pretiravamo, bom zato dodala na svet strokovnjakov, naj bo razlika med nastavljeno temperaturo v avtu in pa zunanjo temperaturo med 5 in 7 stopinj Celzija, a ciljam nekam drugam in to je na vsako leto ponavljajoče se zgodbe, sicer redke, pa vendar se pojavijo, opuščanje otrok in pa živali v avtu, pa čeprav zgolj res za minuto ali dve, kako tistim redkim povedati, da je to lahko usodno, pa lahko ste plastični? Težko, samo to lahko rečem, ker tukaj treba ravnati po zdravi pameti spet in se držati pravzaprav tega, da ne puščamo nikdar otroka v avtu, če posebej, če je avto na soncu in tudi seveda, če je v senci, če imamo visoke temperature zunaj, bo v avto v nekaj minutah vroč 50, 60, 70 stopinj in če veste, da koliko časa zdržimo v neki savni, sploh pa za otroke ni priporočljivo, potem je treba pač po pameti ravnati. Ne? Obvezna oprema je tudi potovalna lekarna, če vzamem recimo na pot samo obliže in pa zdravila proti bolečinam, kaj vse mi manjka oziroma kaj je tisto, na kar ljudje najpogosteje pozabijo ali pa sploh ne pomislijo. Torej, potovalna, osnovna potovalna lekarna je pravzaprav to, kar ste rekli, plus še kakšni drugi pripomočki, s katerimi lahko pač si pomagamo sami, da ni treba ravno teči takoj v zdravstveno službo, kar pomeni zaradi nekih dehidracij, kakšen dehidracijski prašek. Če se zgodi kakšna driska, pa ni nujno, da je to neka daljna destinacija, kakšen probiotik, kaj za temperaturo znižati, termometer, ko ste že rekli, obliži, mogoče kakšen sanitetni material za kakšne blage poškodbe ali kakšne žulje ali kaj takega. Pa vedno je treba vzeti sabo seveda tisto terapijo, ki jo redno jemljemo, da nismo takoj zadregi, ko pridemo na neko destinacijo in iščemo potem zdravila, ki je druge. In ne nazadnje, treba se urediti tudi zdravstveno zavarovanje z asistenco v tujini.
Pogost nasvet glede diareje pri otrocih je Coca-Cola in Bobi palčke. Je ustrezen? To je gospodinjski nasvet. Ne? Seveda, nekomu to ustreza in mu tudi pomaga. Je pa pri otrocih najbolj pomembno, da mu damo piti tisto, kar bo popil, ker pomembno je, da pije. Pri Bobi palčkah je pa tako, da tukaj vnašamo pač dodatno soli, ki izgubljamo z drisko, in vendar to niso vse soli, ki jih drisko izgubljamo. Za rehidracijo bi lahko bilo dovolj, zaradi potenja pri driski izgubljamo tudi druge minerale, in v tem primeru je pač treba se posluževati rehidracijskih praškov, ki jih lahko tudi izboljšamo glede okusa, da dodamo kakšno pomarančo stisneno, kaj takega, da se lažje to tudi spije. Spije se pa po požirkih. Potovanj v oddaljene države, tudi tiste z zelo drugačnimi, torej nižjimi higienskimi razmerami, je vse več. Kaj vse moram storiti, če se odpravljam, naprimer v Indijo, in pa potem, ko sem že tam? Obisk ambulante za potovalno medicino pri eni izmed območnih enot NIJZ je verjetno smotren korak. Ja, jaz bi priporočala pravzaprav, kadar se pojavlja kakršnekoli vprašanje, predvsem pri tistih potnikih, ki gredo prvič na take destinacije. Nek izkušen potnik bo že vedel, kaj in kako storiti. Je pa res, da vsaka destinacija zahteva oziroma tudi so priporočena določene zaščite za bolezni, tropske bolezni, ki na teh koncih razsajajo ali so prisotne tako ali drugače. Tako da ja, v bistvu potovalni ambulanti oziroma ambulanti za potovalno medicino, ker se dobijo praktično vsi ti splošni nasveti, kaj in kako ravnati, in tudi konkretno, kaj dodatno in kakšna zaščita naj bo dodatno za določeno destinacijo, naj bo to cepljenja ali pa zaščita, predvsem zaščita pred malarijo, za katero se lahko zaščitimo samo z zdravili, preventivno. Proti kateri bolezni se bomo cepili, je seveda odvisno od tega, kam potujemo, pa vendar katera cepljenja. Poleg teh zdravil proti malariji so domala neizogibna, če recimo potujem v Afriko. Ja, večina držav subsaharske Afrike, govorim o tem pasu, zahteva cepljenje proti rumeni mrzlici, oziroma za naše potnike, torej za slovenske potnike, je to cepljenje obvezno, kadar potujemo na področja ali pa v celotno državo kot tako, kjer je zabeleženo, da se pojavlja rumena mrzlica. In cepljenje proti rumeni mrzlici je v takih primerih obvezno. Nekatere države pa celo za vstop zahtevajo to cepljenje in se moramo izkazati z potrdilom o cepljenju oziroma mednarodnim certifikatom. Naj bo to na vstopu v državo ali pa takrat, ko urejamo vizo. Zakaj z necepljenjem pravzaprav ni pametno tvegati, češ to se meni ne more zgoditi? Kakšne so recimo posledice rumene mrzlice? Ja, rumena mrzlica je ena najhujših tropskih vročic, ki jih prenašajo komarji. Vemo, da popolno zaščito pred piki komarjev nikoli ne moramo doseči. In zaradi tega tukaj obstaja cepljenje, s katerim se lahko res skoraj 98%, 99% začetimo pred to boleznijo. In v takih primerih je seveda cepljenje, če že ni obvezno, vse je toplo priporočeno, da naredimo zaščito. Seveda, če pa gremo na področje z rumeno mrzlico, kjer pač sama država ne zahteva tega certifikata, potrdila, da smo cepljeni in lahko vstopamo brez tega v državo, prevzamemo rizik nase. Bolezen kot taka je pa problematično v tem kontekstu, da približno polovica obolelih, pri polovici obolelih je ta bolezen huda, poteka torej v hudi obliki. In 40-50% teh, ki obolevajo v hudi obliki, tudi zaradi te bolezni umrejo. Torej je visoka smrtnost. Gre za poleg običajnih težav, ki jih imamo ob teh tropskih vročicah, vročina, slabo počutje, bruhanje, glavoboli, predvsem krvavitve v notranje organe. In če pride do krvavitev v možgane, potem vemo, da imamo slabo prognozo. Če omeniva še trekinge in pa eno od nevarnosti tam, in to je višinska bolezen, kako jo preprečiti? Pri nas priporočamo pravzaprav v glavnem naravno preprečitev nastopa težav ob višini,
ki ga dosežemo tak način, da si dobro splaniramo to, kako bomo nadaljevali v višino. Torej, priporočeno je, da se dnevno dvignemo samo okrog 400-500 metrov višine. To velja za vsa področja nad 3000 metri višine. Nekaterim se sicer ta višinska bolezen ali začetek višinske bolezni pojavlja že pri 2800 navzgor, ampak večina teh težav se pojavlja nad 3000 metri nadmorske višine. Če pač dovolimo telesu dovolj časa, da se prilagodi na nizek parcialni pritisk kisika v zraku, potem so te težave zelo mile in jih telo pravzaprav samo nekako prepreči na ta način, da ni potrebe nobenih dodatnih zdravil. Seveda za hitre vzpone, kot so kakšni, ki gredo zelo visoko. Himalaja, mislim, te, ki gredo tudi zelo hitro, ki naredijo 1000 metrov višine. Tukaj seveda se prej pogovorimo in dogovorimo, ali je potrebno, v večini primerov že sami tudi vedo in jemljajo določena zdravila, tako da, če pač želijo to narediti, se da tudi na ta način. Za običajne trekinge pa dejansko priporočamo ta način, ki sem ga omenila. Seveda treba v tem času tudi veliko piti, ker pri prilagajanju na višino izgubljamo več tekočine preko ledvic. Paziti na prve znake višinske bolezni, vse ustaviti in dodati eno, dve nočitve na isti višini, zato da damo telesu dovolj časa, da se prilagodi. Hitre prilagoditve so v smislu povišanega krvnega tlaka, povečanega utripa, pospešenega dihanja, to so te hitre prilagoditve, medtem ko ostalo je pa pomembno predvsem, da telo ima dovolj časa za pomnožitev rdečih krvnih teles, ker tukaj nam pomagajo glede tega, da kisika v zraku, pač pritiska tega parcialnega kisika v zraku ni dovolj, da se na ta način potem tudi prilagodimo in da lahko nadaljujemo pot. Vsekakor pri prvih znakih bolezni ne smemo poti nadaljevati više, ker se poslabšajo, ker lahko dobimo pljučni edem in v nadaljevanju tega, če še nadaljujemo, tudi možganski edem, ki je pa nepovraten. Tako da obvezno pač počakati, dan, dva več na isti višini prespati, če se nam začenja višinska bolezen ali se celo spustiti za 400-500 metrov niže. Hvala za vaša pojasnila. V želji, da bo varno, doktorica Undina Jordan Markočič je bila to. Hvala lepa.